Dobar dan in dobrodošli u kratke novice. Nenavadna novica iz Nemčije, kjer so v mestu Zitava neznanci ukradli cesto. Maček Muri gre v mesto za nazaj ti izpizdi cesto? Ja, nekdo je čez noč skopal ven 280 kvadratnih metrov tlakovane ceste in jo odpeljal neznano kam za z njo počet neznano kaj. Mislim, kar pametno po eni strani. Vsi pričakujejo, da bo kdo kradel kolesa ali pa avte, ampak nobeni pričakuje, da boš ukradel cesto. Resno, če vidite nekje neko skupino ljudi, ki razkopava cesto in jo nalaga na kamion, kdo bo klical policijo? Noben. To je popoln zločin. O moj bog. Kdo je pol ta folk, ki nam odnaša novoletne okraske? No, v šovu Big Brother Brazilija je pa ena od udeleženk uspodbudila zanimanje javnosti z njenim nenavadnim imenom. Kliče se namreč Slovenija. E-Slovenija Marquez je tako poimenovana, ker je njen oče rad spremljal politične konflikte ob razpadu Jugoslavije. Njegova prva želja je bila sicer, da bi hčerko poimenoval Bosna in Hercegovina, a njena mama na to ni pristala. Škoda, ker meni Bosna in Hercegovina Marquez ful dobro zveni. No, tekmovalki v šovu Big Brother Brazilija želimo vso srečo, ker bi bilo res lepo, da ima vsaj ena Slovenija svetlo prihodnost. Starejša gospa v Španiji je več ur čakala v vrsti za cepljenje, zato da je na koncu ugotovila, da stoji v napačni vrsti. Kar je mislila, da je vrsta za cepljenje, se je na koncu izkazalo za vrsto za nogometno tekmo med Kartageno in Valencijo. Ne vem, kako je lahko več ur čakala v vrsti in niti enkrat ni pomislila, te, ki so se prišli cepit, so pa neka mladi in ful navdušeni nad fuzbolom. Drugače pa pač manjša zmota, nič kaj takega. Tudi meni se je že zgodilo, da sem ful časa čakal v vrsti, ker sem mislil, da bom seksal, na koncu pa se izkazalo, da je bila samo vrsta za prijateljstvo. Lani so severnokorejski hekeri ukradli za okoli 400 milijonov dolarjev v kriptovalutah. Torej približno nekje za polovico severnokorejskega BDP-ja. Za kraje skrbi več tisoč visoko sposobljenih hekerjev, denar pa se kasneje uporablja za oboroževalne programe. Torej po mojih izračunih dobijo nekje 100 tisoč dolarjev letno na hekerja s temi krajami približno. To je drugače dokaj normalna plača za računalniškega strokovnjaka po svetu. Ne bi bilo na tej točki bolj donosno, da se ta folk samo redno zaposli pri Microsoftu ali neki? A ja, samo pol bi dejansko sodelovali v kapitalizmu, kar pa ni v duhu severnokorejskega komunizma, za razliko od tega, da denar kradejo. Brez zamere, Kordiš. Za nakonec pa še ena pozitivna domača novica. Norma Brščič ima novo službo. Potem, ko je odstopila iz oddaje Faktor, ker je zaradi govora o rasah in inteligenciji sprožila precej kontroverzije, je sedaj postala zakonska svetovalka. Ja, Norma sicer še ni stara niti 30 let in ni še niti 2 leta poročena, ampak to in študij na fakulteti za matematiko in fiziko je očitno po njenem mnenju da dovolj življenjskih izkušenj, da lahko drugim svetuje glede njihovih zakonov. Pazi se, vedeževalec Blaž, zgledaj imaš konkurenco. Res me zanima, kakšne nasvete bo ljudem delila glede njihovega zakona. Kako upecat obskurnega politika? Kako zanosit pred poroko in še vedno furat pobožnost? Ali katere rase so najprimernejši partnerji? Spoiler alert! Eni pravijo, da če imate težave, se lahko obrnete na njo za nasvet in se popolnoma strinjam. Če se obrnete na njo za nasvet, potem definitivno imate težave. In to je bilo vse za danes. Za več kratkih novic me lahko spremljate na Instagramu in seveda se naročite na moj kanal. Ajde!